Zakaj ste se odločili za organizacijo tega dogodka? Za organizacijo smo se odločili predvsem zato, da promoviramo karate, promoviramo šport, hkrati pa tudi zato, da mladim tekmovalkam potencialnim nudimo neko odlično priložnost za trening, neko motivacijo in seveda pač eno odlično izkušnjo. Ja, glede na, jaz mislim, uspešno organizacijo letošnjega turnirja, upam, se nadejam, da bomo pač turnir organizirali tudi v prihodnje. Zdaj, če bo povsem v enaki obliki, še ne vemo, ampak bomo razmislili, tako da pričakujte še kakšen zmaj.